celoti gledano, pač internistične stroke so take, da se ukvarjajo vsaka posebej z bolniki, ki imajo številne kronične bolezni, tako ali tako, in delež tistih, ki se jim kronična bolezen poslabša, ni v tem času prav nič upadu. Tako da naša osnovna hospitalna dejavnost je bila nekako ves čas med 70-80%, bolj proti 80%. Skratka, tam, kjer je bil večji izpad oziroma kjer smo zmanjšali dejansko dejavnost, so nekatere tako imenovane elektivne dejavnosti, kjer pač bolnike lahko naročimo, brez večje škode za njihovo zdravje. Ampak to bodo povedali po usmerjenih specialnostih in pa seveda v ambulantni dejavnosti. Tudi na tem področju smo se pač potrudili v tem času izbirati pač bolnike za obravnavo, pri katerih smo menili, da je to nujno potrebno, in smo velik del dejavnosti poleg urgentnih ambulant opravili tudi v tako imenovani e-obliki, torej s telefonskim posvetom ali e-posvetom. Seveda pa izpada enega meseca ali meseca in pol ne bo mogoče čisto enostavno nadoknaditi. Trudili se bomo, da čim prej to nadomestimo, ampak zanesljivo ta doba koronavirusa ali pa COVID-a in razglašene epidemije ne bo pripomogla k temu, da bi se čakalne dobe skrajšale. Morda pa nam je ta čas seveda pokazal neke druge poti, recimo zlasti telefonske posvete, e-posvete, s čemer bi pa lahko mogoče dobili tudi nek nov zagon. Izhodna strategija ima več točk, ključni področji sta seveda že omenjeni tako imenovani elektivni primeri, ki potrebujejo hospitalizacijo, zlasti zaradi spremljanja po nekih invazivnejših diagnostičnih postopkih ali intervencije. Drug del, pomemben, so pa seveda ambulantne specialistične obravnave in diagnostika. Tukaj smo se odločili, da pač povečujemo dejavnost postopoma. Prva naslednja stopnja bo obravnava bolnikov pod stopnjo hitro. V času epidemije namreč delamo nujne, urgentne in zelo hitre bolnike, torej naslednja stopnja hitre. Ob seveda vseh potrebnih zaščitnih ukrepih, kajti dejstvo je, da ukolikor bodo zdravstvene ustanove širše odprte za veliko število pacijentov, seveda se tudi možnost prenosa okužbe v zdravstveno ustanovo bistveno poveča. No in torej pomembna točka izhodne strategije je tudi zelo natančen dogovor različnih strokovnjakov, predvsem infektologov in tistih, ki se pač ukvarjajo z nalezljivimi boleznimi, kako pravzaprav najboljše opredeliti potrebna testiranja oziroma potrebne ukrepe, da to vrstne, da to vrstnega prenosa ne bi prišlo. Zadnji teden je vsa tale endoskopska dejavnost, smo jo izvajali samo za nujne in pa zelo hitre primere. Z današnjim dnem smo dobili obvestilo, da imamo dovolj zaščitne opreme, tako da odpiramo zdaj jutri oziroma pojutrišnjem endoskopski pogon, skoraj v popolnosti 80% ambulante na polikliniki, tako da mislimo, da bomo do konca aprila lahko oskrbeli vse bolnike z napotnico zelo hitro in pa posebne bolnike oziroma tiste triažirane bolnike z napotnico hitro. Za naprej imamo več možnosti. Ena možnost je tudi ta, da se dela v popoldanskem času. Tako kot že zdaj delamo v popoldanskem času, predvsem z onkološkimi bolniki in bolniki z kronično vnetno črevesno boleznijo, ki prejemajo biološko terapijo, delamo tudi popoldan.
In jaz mislim, da za naprej računamo na to, da bomo morali imeti ambulantno dejavnost izvajati tudi v popoldanskem času in morda tudi v sobotah. Skratka, nek načrt očitno že imamo. Načrt imamo. Dializna dejavnost na kliničnem oddelku za nefrologijo v bistvu poteka v nespremenjenem obsegu. To pomeni, da pri nas v naš klinični center v oba dializna centra na Zaloško in v Levnišče v dnevno prihaja med 260 in 270 bolnikov, ki rabijo dializno zdravljenje. To za nas predstavlja precej velik organizacijski problem, ker v bistvu moramo vse te bolnike nekako oceniti glede njihovega aktualnega zdravstvenega stanja. V bistvu smo se mi zato mogli kar precej reorganizirati. V bistvu imamo zdaj protokol tak, da se vse bolnike v bistvu pred dializo pokliče bodi si domov ali pa v inštitucijo, kjer so te bolniki nastani. Imamo kar nekaj bolnikov, ki so oskrbovanci DSO. Ti še posebej predstavljajo velik izziv za nas, zato imamo praktično vsak dan dva zdravnika v dializnem turnusu, ki sta nekako odgovorna za to, da se te bolnike prvič prekliče in drugič, da se preveri njihovo zdravstveno stanje že vnaprej, preden pridejo na dializo. Potem pa v drugem koraku smo mi tudi spremenili organizacijo dela. Tukaj imamo več kontrolnih točk. Zadnja je v bistvu pred vstopom na dializo, oziroma predzadnja pred vstopom na dializo in zadnja direkt pred vstopom v dializno sobo. Vstopajo posamično, se preveri njihovo zdravstveno stanje, telesna temperatura, preveri aktualne simptome, morebitne znake okužbe dihali, epidemiološka situacija v domovih in se potem, če obstaja kakršenkoli sum, v bistvu potem takoj obvesti našega dializnega zdravnika, ki potem preveri zdravstveno stanje in potem bodi si na poti na bris ali pa v bistvu gre na dializo odvisno od stopne tveganja. Tako da za nas v bistvu v zadnjem času v bistvu imamo, kar se tiče organizacije in logistike, seveda dela še več kot v običajnih razmerah, seveda moramo pa praktično opraviti enako število dializ. Pri nas smo do zdaj odkrili v tem obdobju v bistvu tri pozitivne bolnike. Naši bolniki so izjemno rizična populacija. To so bolniki, ki imajo zaradi ledvične okvare praktično pridružene številne bolezni, predvsem srca in ožilja in so starejši bolniki, več je moških, tako da to je v bistvu najbolj ogrožena populacija in zato smo mi še v bistvu tako posebej pozorni, da dejansko skušamo preprečiti vdor te bolezni na naš dializni oddelek, namreč to bi dejansko lahko takšna epidemija imela resne posledice v bistvu za zbolevnost in umrljivost te naše populacije, ki je dejansko najbolj občutljiva. Sedaj druga naša občutljiva populacija so pa transplantirani bolniki. Tukaj smo pa v bistvu prišli na področje telemedicine, če lahko temu rečem, tako da v bistvu mi spremljamo zdaj naše bolnike na daljavo in se tukaj v bistvu v našem centru spremljajo samo bolniki, ki so v neposrednem oziroma zgodnem obdobju po presaditvi ali pa če imajo druge akutne, nenadno nastale težave, s tem, da jih mi v bistvu preden v naš center zopet pokličemo po telefonu, preverimo njihovo zdravstveno stanje, epidemiološko situacijo. In seveda nekatere od teh smo tudi že napotili na bris, preden so prišli sem, tako da ta telemedicina je v bistvu tisto, kar zdaj počnemo. Kar se tiče pa v bistvu izvajanja transplantacijske dejavnosti, seveda smo pa v dogovoru s Centrom za transplantacijsko dejavnost in Slovenija transplantom v bistvu ukina za to obdobje v bistvu vse neurgentne presaditve ledvice, ker vemo, da pač ti bolniki imajo seveda drugo možnost nadomestnega zdravljenja, to je dializa, za razliko recimo od drugih presaditev življenjsko pomembnih organov, kjer pa seveda mora teči naprej.